Dober večer. Hrbtenica slovenskega zdravstva je napeta do skrajnih meja. Da se ne zlomi, pa lahko dosežemo le skupaj z izvajanjem ukrepov v podporo zdravstva, opozarja minister za zdravje Janez Poklukar. Medtem pa vodja posvetovalne skupine za cepljenje pri NIJZ Bojana Beović pravi, da s časom upada tudi zaščita po preboleli bolezni. Zato je možen peti val epidemije. Kakšna je trenutna situacija v državi, pa več v prispevku. Krivuljo dnevno okuženih je potrebno obrniti še bolj navzdol, poudarja minister za zdravje Janez Poklukar. Ob obisku vlade v Pomurju je spomnil na torkovih več kot 3000 potrjenih okužb z novim koronavirusom in dodal, da je bilo v bolnišnicah več kot 1100 bolnikov, od tega 285 na intenzivni terapiji. Do danes so na covidne oddelke preporazdelili več kot 2400 zdravstvenih delavcev, zdravnikov, medicinskih sester in drugih. Od tega števila je skoraj 700 medicinskih sester in 600 zdravnikov. Sem se seveda tukaj zahvaljujem za maksimalen angažma, kajti kot veste, številka 285 zasedenih intenzivnih postelj za covidne bolnike in hkrati zagotavljanju dodatnih 300 čistih intenzivnih postelj, se pravi IT3 in IT2, za bolnike, ki zbolejo za srčno kapjo, možgansko kapjo in ostalimi boleznimi, ni enostavno oziroma terja od zdravstvenih delavcev skrajne napore. Minister je ob ogledu soboške enotne intenzivne terapije v soboški bolnišnici dodal, da so maksimalno angažirani, pa vendar vidno izčrpano osebje vsak dan bori za življenje vseh obolelih s COVID-19. Izpostaviti je treba, da je v splošni bolnišnici Murska Sobota zasedenih 22 postelj za intenzivno nego, ki jih imajo sicer v mirnodobnem času 14. Zato so že pregradili prebojevalnice, v kateri so dodatni prostori za intenzivno zdravljenje covidnih bolnikov. A ta trenutek je potrebno naslednje. Ko rečem, da je hrbtenica slovenskega zdravstva upognjena, ni le upognjena, ampak je napeta do skrajnih meja. In to, da se ne zlomi, ja, lahko dosežemo samo vsi skupaj. Zato lahko vsak Slovenec ta trenutek z izvajanjem ukrepov prispeva in daje podporo slovenskemu zdravstvu. V slovenskem zdravstvu v trenutni situaciji z vsemi napori skrbijo v polni meri, da povečujejo dnevno število postelj za intenzivno nego in da poskrbijo za slehernega Slovenca. Ne bo nam lahko, že ta trenutek nam ni. Opozarja minister in dodaja, da izhod v cepljenju tudi že tretjem odmerku, sicer bomo imeli februarja nov val. Vodja posvetovalne skupine za cepljenje pri NIJZ je izpostavila, da bo na podlagi ugotovitev raziskav treba spremeniti schemo cepljenja proti COVID-19. Tako bi bilo za veljavnost covidnih potrdil lahko obvezno cepljenje s poživitvenim odmerkom. A zdaj gre le še za razmišljanje. Račun naše situacije kaže, da je učinkovitost cepljenja od začetka ali pa če računamo od poletja recimo do danes v celoti upadla. Tako za preprečevanje okužbe, to najbolj. Do neke mere pa tudi za preprečevanje sprejema v bolnišnico in potem zdravljenja na oddelkih za intenzivno terapijo. V vseh teh primerih se razlika pozna, v manjši meri, najmanjši za sprejem na intenzivno terapijo, ampak vendarle to se opaža. Pomembno je pa tudi to upadanje zaščite pred okužbo iz epidemioloških razlogov. Namreč več ljudi je okuženih, večja je potem možnost širjenja naprej. Vprašanje je, ali nam bo uspelo epidemijo popolnoma zaustaviti s tretjimi odmerki. Potrebno bi bilo cepivo, ki bi lahko vse skozi učinkovito kot mRNA cepivo na začetku 95%. To je praktično neizvedljivo. Seveda pa lahko z velikim številom cepljenih zmanjšamo sprejeme v bolnišnico, razbremenimo zdravstveni sistem in normaliziramo življenje v državi, je dejala Beovićeva. A koliko časa naj bi poživitveni odmerek zagotovil zaščito? Tega časa zaenkrat še nismo doživeli. Ne? Epidemija traja kratek čas, cepiva imamo na razpolago manj kot eno leto in zdaj v tem letu opazovalne dobe smo pač opazili, da
zaščita tudi dejansko upada. Znano še išče mejo protiteles, po kateri bomo lahko rekli, da se ni treba več cepiti, da smo zaščiteni. Ko bomo to vedeli, bomo to s pridom uporabljali, je še dejala Beovičeva. Med drugim pa je na vprašanje, ali lahko pričakujemo nove ukrepe po zgledu Avstrije, Poklukar odgovoril, da smo dosegli pomemben napredek pri kontroli pogoja PCT v javnem prometu, žal pa ni uresničen ukrep dela od doma, s čimer bi zmanjšali število stikov in dosegli padec epidemije. Stroka proučuje druge ukrepe tudi v šolstvo, da bi zamejili epidemijo med mladimi. Nadaljujemo številkami včerajšnjih okužb. V ponedeljek so ob 7344 opravljenih PCR testih potrdili 3394 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je bil tako 46,2%. Število aktivnih primerov okužbe se je v primerjavi z nedeljo povečalo za 53. Sedemdnevno povprečje potrjenih primerov je 3090, kar je 1,7% upad oziroma 53 primerov manj. 14-dnevna pojavnost na 100 tisoč prebivalcev pa je 2125, slednje pa predstavlja 0,1% porast ali 2 primera več. Včeraj so v bolnišnice sprejeli 119 oseb, od tega 25 na oddelkih za intenzivno nego. Skupaj je hospitaliziranih 1153 pacientov, na intenzivni terapiji že 283. Umrlo je 23 oseb. En odmerek cepiva je prejelo 58% vseh prebivalcev, z obema odmerkoma pa je bilo cepljenih 54% celotne populacije. Z delovnim posvetom je vlada začela današnji obisk Pomurja. Zatem pa so njeni predstavniki odšli na številna srečanja v regiji, ki ima 27 občin in nekaj več kot 114.500 prebivalcev. Lokalni predstavniki so vladi predstavili izzive, s katerimi se soočajo. Med drugim so izpostavili odseljevanje ter staranje prebivalstva. Svoj obisk je vlada sklenila na javni tribuni v Lendavi, kjer se je srečalo župani, gospodarstveniki in drugimi nosilci razvoja v regiji. Vlada je obisk Pomurja začela z delovnim posvetom na dvorcu Rakičan. Omenjena regija je po vseh kazalcih razvoja najšibkejša slovenska statistična regija, se pa ob državnih in evropskih finančnih vložkih razmere vendarle izboljšujejo. Računam na to, da bo vlada predvsem gospodarstvo, malo in srednjo podjetja podprla v njihovih projektih, ker od tega je tudi odvisno, kako bomo živeli občine in kakšna bo na konec koncev demografija v prihodnosti v tej regiji. V pokrajini ob Muri se zavedajo, da imajo veliko razvojnih priložnosti, ob tem pa se soočajo tudi številnimi težavami. Župan Murske Sobote Jevšek je poudaril predvsem staranje prebivalstva ter odseljevanje mladih. Mi smo regija, ki nima svoje univerze, regija, ki nima svojih fakultet. To popliva na to, da naši dijaki, ko gredo študirati v Maribor in Ljubljano, ostajajo tam, tam najdejo zaposlitev in zato se potem regija tudi prazni. V okviru obiska so se predsednik vlade Janez Janša ter ministri in ministrice srečali s predstavniki občin, zavodov ter podjetij in drugih deležnikov v regiji. Z ekipo sem začel obisk že včeraj, ko sem obiskal najprej Arkont, potem tudi dom v zavod Cirila in Metoda v Beltincih in pa zaključil večerni obisk v domu starejših občanov Rakičan. Minister za delo Cigler Kralj je izpostavil dotrajno infrastrukturo na področju oskrbe starejših v pomurski regiji. To področje je bilo v preteklosti zapostavljeno, v času trenutne vlade pa se pospešeno krepi investicije v gradnjo novih kapacitet. In ravno s tema dvema projektoma, 12 milijonov za dom starejših občanov Rakičan in pa dobre 4 milijone za dom starejših občanov Lenda, bomo tu v veliki meri posodobili to infrastrukturo. Pomurska regija se prebuja tudi v tehnološkem smislu. Digitalizacija Slovenije pa je v letošnjem letu končno dobila nov zagon. Ustanovljen je bil strateški svet za digitalizacijo ter nato še vladna služba za digitalno preobrazbo. Veseli me, da je tukaj pokrito z širokopasovnim internetom celo više kot v ostalih slovenskih regijah. Je pa dejstvo, da se ta regija sooča z velikim problemom kadrov.
Skupno je bilo v regiji v obdobju protikoronskih ukrepov dodeljenih slabih 118 milijonov evrov pomoči. Brezposelnost se je močno znižala in je najnižja v zadnjih 30 letih. Regija pa je v zadnjem času tudi veliko bolj prepoznavna in turistično zanimiva. Ob državnem prazniku, dnevu Rudolfa Maistra, je danes v predsedniški palači na razmeram prilagojeni način potekal dan odprtih vrat. Predsednik Republike Slovenije Borut Pahor je v počastitev državnega praznika priredil posebno slovesnost. Kot običajno je bila pred predsedniško palačo postrojena častna straža garde Slovenske vojske. Predsednik republike je v počastitev državnega praznika Rudolfa Maistra nagovoril državljanke in državljane. Ob tej priložnosti se je predsedniku republike slavnostnim nagovorom pridružila predsednica Zveze društev generalmajster Lučka Lazarov Šerbec. Predsednica Zveze je poudarila pomen življenja in dediščine generala Rudolfa Maistra kot vojaka, pesnika in predvsem domoljuba. O praznikih je prav, da se spomnimo prelomnih trenutkov v slovenski zgodovini. General Rudolf Maister je bil človek, ki se je za Slovence v pravem zgodovinskem trenutku znašel na pravem mestu. S svojimi dejanji je pustil neizbrisno sled v slovenski zgodovini. V začetku 20. stoletja je v mozaik slovenskih prizadevanj s svojimi soborci prispeval pomemben odločilen del k končnemu cilju, ki smo ga dosegli ob koncu stoletja, je izpostavil predsednik Pahor. Maister je svoje delovanje vedno gradil na vrednotah, kot so domovina, domoljubje, narodna samozavest in tovarištvo ter slovenska kultura. Kot intelektualec in kot vojak je razumel, da je potrebno združevati in povezovati. Samozavestno in odločno je pozival k enotnosti in sodelovanju za uresničevanje za narod pomembnih ciljev. General Rudolf Maister je zaradi svojih lastnosti in drže bil zelo priljubljen med ljudmi in svojimi soborci ter zasluženo izjemno cenjen in spoštovan. Tudi po upokojitvi je zadržal tesen stik z ljudmi povsod, kjer je živel. Ta iskren odnos slovenskih ljudi do Maistra se ohrani vse do danes, čeprav so bila obdobja, ko je bil iz različnih razlogov potisnjen v zadje, vendar nikoli pri ljudeh, je še dejal Pahor. Letos obeležujemo 30. obletnico ustanovitve države. Zlasti v tem času, kot sem rekel, ko nas preizkuša virus, ki seveda najprej predvsem resno ogroža naše zdravje in življenje, ogroža tudi povezanost in vzajemnost naše skupnosti. In se sprašujem, kako in zakaj smo pred 30 leti lahko dosegli enotnost za ustanovitev naše države, danes pa je med nami toliko razdvojenosti in celo razklanosti. General Maister je bil zelo pomemben zato, da je poskrbel za ozemeljsko celovito Slovenije. Danes kriza koronavirusa preizkuša in preizprašuje našo socialno in družbeno povezanost. Če torej generalu Maistru in vsem v prejšnjem stoletju uspelo doseči ozemeljsko povezanost naše domovine, ali bo nam uspelo v tej krizi ohraniti in celo okrepiti našo človeško povezanost naše družbe in naše države, tako kot je to uspelo generalu? A kako bi danes gledal na državo Rudolf Maister? Kako bi general Maister danes gledal na našo državo? Kaj bi želel Slovencem po 30 letih svoje lastne države? Danes različni politični interesi ter sebičnost, egoizem in individualizem posameznikov veliko krat dajo vtis, kot da naša mlada država ne ve, kaj in kam bi sama seboj. Maister se je svojim pogumnim dejanjem zavzemal za dostojanstvo vseh, ne le nekaterih. Pahor je še dodal, da nas spomin nanj danes povezuje. Na njegovo hrabrost in modrost nas kliče, da prikličemo v današnji čas in v naše ravnanje modrost, ki jo je ta slovenski narod in ljudje, ki živimo na tem prostoru, že pokazal pred 30 leti nazadnje in tudi potem. Iz te modrosti, da potrebujemo drug drugega, da se ne smemo izločati, ampak sodelovati, stopimo skupaj. Storimo vse, kar je potrebno, da bomo sprejemali morda težje odločitve od teh, ki je danes za obvladovanje zdravstvene in človeške krize.
Notranji minister Aleš Hojs je danes v nagovoru na zasedanju mednarodnega združenja specialnih enot Atlas, ki ga sestavljajo predstavniki specialnih enot držav članic Evropske unije, poudaril, da je terorizem visoko na dnevnem redu predsedovanja Slovenije svetu Evropske unije. Terorizem se spreminja, postaja vedno bolj razdrobljen, razpršen in zato nepredvidljiv. Zato je pomembno, da se odzovemo. Odziv pa mora biti pravočasen in poenoten. Vloga Atlasa je zato izjemnega pomena, saj zagotavlja skupne standarde, operativno izmenjavo in skupna usposabljanja protiterorističnih enot v Evropski uniji, je dejal minister Hojs na zasedanju v Ljubljani. Udeleženci srečanja so si bili enotni, da je sodelovanje specialnih enot med državami dobro in da je treba to sodelovanje v prihodnje še okrepiti. V podeželskih krajevnih skupnostih severno od Kranja so letos oživili že desetletja staro idejo o odcepitvi od mestne občine Kranj in ustanovitvi nove občine. Nova občina Golnik bi imela nekaj več kot 10 000 prebivalcev. Letni proračun bi znašal okoli 10 milijonov evrov, pri čemer bi lahko 4 milijone evrov namenili investicijam in razvoju. Danes so podporniki nove občine izročili več kot 1000 podpisov krajanov v podporo novi občini. Več pa Luka Svetina. Predstavniki inicijative S-Kran so pred današnjo razpravo državnega zbora o razpisu referenduma za ustanovitev občine Golnik poslanki SMC Mateji Udovč izročili več kot 1000 podpisov krajanov v podporo novi občini. Da dobijo več sredstev za šole, za vrtce, za pločnike, za infrastrukturo, tudi za kaj za zdravstvo, za ostarele in tako naprej. Tako da obotavljamo teh 4 milijone, ki nam bo ostalo za investicije, bomo lahko v našem okolju zelo koristno zaradili. Kot trdijo podpisniki, ima nastanek nove občine 70% podporo, na referendumu pa pričakujejo več kot 90% glasov za njen nastanek. Mestna občina Kranj na drugi strani pa bo poslance seznanila z več kot 1500 podpisi istega kraja proti novi občini. Število podpisov tako na eni kot na drugi strani je veliko. In to me vsekakor spodbuja k temu, da je referendum res potreben, saj bodo šele na takšen način takrat se pokazala jasna volja ljudi, kaj si zaprav želijo. Krajani si želijo predvsem nove čistilne naprave in urejeno kanalizacijo, na katero opozarjajo že leta. Strani mestne občine Kranj se počutijo pozabljene, pravijo. Župana Matjaža Rakovca pa to čudi. No, zanimivo je, da ne poslanka Udovčeva, ne kdorkoli od te civilne inicijative ni prišel na mestno občino do mene ali pa do uprave mestne občine Kranj in povedal, kaj jih teži, v čem je problem, zakaj bi se radi odcepili. Župan sicer trdi, da so skoraj 500 podpisov proti odcepitvi prispevali krajani krajevne skupnosti Golnik, kar da absolutno kaže na to, da so z razvojem kraja zadovoljni. Preko 27 milijonov je šlo in sicer eno največjih investicij zadnjih 10 let v mestni občini Kranj, gre za tako imenovan Gorki 2. Ki je prinesel ureditev kanalizacije na področju Predosel, Britofa in Mlake, dobili naj bi tudi nov vodovod, razsvetljavo in novo kolesarsko povezavo. Če je to dovolj, naj se odloči po demokratični poti, pa vztraja Udovčeva. Naj povejo, kje si želijo živeti jutri tako sami kot njihovi nasledniki. Hkrati želim povedati, da naj to povedo neodvisno, brez kakršnih kol političnih ali drugih pritiskov. Kranjski župan namreč trdi, da bi bil razpis referenduma škodljiv in nesprejemljiv. Pri tem pa ga podpirajo tudi nekatere opozicijske parlamentarne stranke. Poglejte, v SAB-u nasprotujemo razkosanju mestne občine Kranj. Mi želimo, da Kranj tudi v prihodnje ostane tretja najmočnejša in največja slovenska mestna občina, kulturno, gospodarsko in upravno središče Gorenjske. Kjer smo v preteklosti že bili priča nastanku novih občin. Žirovnica se je denimo odcepila od Jesenic in kljub majhnosti prosperira. In dejansko se občina Žirovnica razvija tako kulturno, kulturni turizem kot gospodarsko. Pridobila je novo industrijsko cono in je dejansko en dokaz, da je kot majhna občina lahko zelo uspešna.
Če bi bili krajani z morebitnim referendumom za odcepitev uspešni, bi Golnik postal že 213. slovenska občina. Strateški forum z naslovom Inženiri gradimo varno, zeleno in digitalno, ki ga je danes organizirala Inženirska zbornica, potekal pa je pod častnim pokroviteljstvom predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja, se je osredotočil na tri teme, ki bodo še kako krojile našo prihodnost. Gre za vizije, usmeritve in cilje zelenega prehoda, digitalno preobrazbo, pri zlasti malih in srednje velikih gradbenih in projektivnih podjetij, ki vlagajo napore v izobraževanje za prihodnost ter za zdravo okolje, kjer je bila pozornost usmerjena v potresno varnost. Več pa v prispevku Janeza Hočevarja. Na strateškem forumu so soočili mnenja ter iskali rešitve za nadaljni razvoj Slovenije, varnost, dinamičnost življenj in mobilnost v času epidemije, saj so prav inženirji tisti, ki gradijo Slovenijo. S ponosom lahko rečemo, da več kot 7000 pooblaščenih inženirjev ni samo sodelovalo pri gradnjah, stavb in infrastrukture, ampak tudi naše državnosti. Remec se je ozrl na preteklih četrt stoletja vrednih vsega občudovanja. Za nami je veliko vzponov, pa tudi nekaj padcev. Kalili smo se na vseh pomembnih gradnjah v samostojni Sloveniji in tudi danes smo vključeni v vse večje državne projekte. Gre seveda za karavanški predor, drugi tir med Divačo in Koprom in javne stanovanske soseske po vseh regijah. Tudi inženirji se dobro zavedajo poslanstva zagotavljanja varne, zelene in digitalne gradnje. Priznanje jim je izrekel tudi častni pokrovitelj strateškega foruma. Uspešno delovanje zbornice je v tem obdobju pomembno sooblikovalo tudi kulturo gradnje in kakovosti bivanja na Slovenskem, in je obeta svetlo prihodnost. Zavezanost varni in zeleni gradnji, kakor tudi digitalni preobrazbi, razume Pahor kot razumevanje sodobnih izzivov in osredotočenost pri iskanju rešitev za prihodnost. Najvažnejša naloga naše generacije je, da se uspešno soočimo s podnebnimi spremembami. Pri tem bo vaša vloga, spoštovane inženirke in inženiri, zelo pomembna. To je prepoznal tudi UNESCO, ko je leta 2019 razglasil svetovni dan inženirstva in njegove vloge pri trajnostnem razvoju planeta. Vpliv podnebnih sprememb na človeška življenja je čedalje vidnejši, posledice pa so lahko uničujoče. Zato igrajo znanje, inovativnost in predanost inženirske stroke ključno vlogo. Po njegovem mnenju je treba izkoristiti naše naravne prednosti in uporabiti obnovljive vire energije. Zakaj pa so inženirji sploh potrebni? Primarna naloga Inženirske zbornice Slovenije je zagotavljanje strokovnosti članov zbornice in s tem posledično varovanje javnega interesa na področju graditve objektov. Zato so bila zbornici podeljena javna pooblastila, ki obsegajo vse potrebne postopke za varno, okolju prijazno in zakonodajo skladno gradnjo. Z dobrim delom članov v procesu graditve pa recipročno tudi zbornica pridobiva na ogledu in širše zaupanje javnosti. Zato danes lahko nastopa kot enoten glas stroke in pušča odtis, ki ga zaznamuje seštevek znanj, izkušenj in jasna vizija razvoja. Potrebno je uravnoteženje vseh dejavnikov, ki vplivajo na določeno območje in na gradnjo, da bi se zagotovilo uporabne, varne in trajnostne objekte. Pozabiti pa ne smemo niti na tiste, ki še prihajajo. Predvsem upam, da boste velik navdih, predvsem za mlajše generacije, da boste spodbujali njihov talent in ustvarjalnost. To je zelo namreč pomembno tudi v luči Evropskega leta mladih, ki prihaja naslednje leto. Varno, zeleno in digitalno se popolnoma sklada z vizijo Evropske unije, v kateri nihče ne sme biti prezrt, treba pa je tudi izkoristiti potencial vsakega posameznika. Interdisciplinaren projekt SmartGen.si, ki je sofinanciran iz Evropskega sklada za regionalni razvoj in Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, se je uspešno zaključil z dovoljenjem Onkološkemu inštitutu Ljubljana za klinično preizkušanje zdravljenja kožnih tumorjev glave in vratu z gensko terapijo. Projekt z inovativnimi globalno uporabnimi rešitvami obravnava izzive genske terapije od izbire terapevtskega gena do proizvodnje in dostave pacientom. Na odprtju hibridnega simpozija so bili predstavljeni izzivi genske terapije v Sloveniji.
Gensko zdravilo za zdravljenje raka, razvito in proizvedeno izključno na podlagi domačega znanja, predstavlja velik dosežek na razvojnem ter tudi na znanstvenem področju, zato je v soorganizaciji Slovenske akademije znanosti in umetnosti SAZU ter konzorcija SmartGene potekal simpozij o razvoju in izzivih genske terapije v Sloveniji. Novo zdravilo, postopek njegove priprave in proizvodnje, okolje so plod znanja in izkušenj slovenskih strokovnjakov, kot sem lahko prebral. In kot sem lahko razumel, gre lahko za velik uspeh slovenske znanosti, ki je tudi na takšen način pokazala, da je vendarle tudi vitalna in da ima vrhunskost. Javna agencija za zdravila in medicinske pripomočke je izdala odločbo, s katero je konzorciju SmartGene odobrila klinično preizkuševanje zdravljenja kožnih tumorjev glave in vratu z gensko terapijo. Onkološki inštitut Ljubljana je tako postal prvi nosilec dovoljenja za izvajanje klinične študije novega genskega zdravila v Sloveniji. Kaj je bil celoten cilj našega projekta, je bila translacija, to se pravi, neka ideja, ki jo je treba preizkusiti v in vitro in in vivo predkliničnih delih, prevesti do klinične študije faze 1 ali 2 in pa seveda potem pripraviti izhodišče, platformo za nadaljna klinična preizkušanja. V projektu je bilo razvito zdravilo, postopek priprave in celotno proizvodno okolje. Vzpostavljena platforma za proizvodno genskega zdravila je okolje, ki omogoča razvoj novih genskih zdravil ali cepiv na osnovi DNA in RNA tehnologij, ter omogoča izvedbo razvoja procesa, proizvodnje, predkliničnega testiranja ter tudi izvedbo kliničnih študij za domači ali svetovni trg. Plazmidna DNA meni je zunaj kromosomska DNA. Z proizvodnega vidika je pomembno, da ima zelo velik hidrodinamski primer, pomeni večji kot 400 nanometrov. Tole je posnetek transmisijskega elektronskega mikroskopa plazmida, ki smo ga proizvajali oziroma ki je zdaj v klinični študiji. Hkrati pa je tudi visoka molekulska masa, ne, gre v megadaltone. Pomeni, govorimo o grozno veliki molekuli, ki je na koncu še občutljiva na strižne sile. Naša civilizacija se ne imenuje naključno racionalistične, je dodal predsednik SAZU Štih, saj temelji na razumu in znanosti. S pomočjo znanosti rešujemo številne probleme, s katerimi se soočamo in pandemija COVID-19 to zelo dobro potrjuje. Prekomerno zavračanje cepiva proti tej bolezni, teorije zarote, manipuliranje s podatki in alternativnimi dejstvi opozarjajo na to, da znanost v javnosti ne uživa več zaupanja, kot ga je imela. Na skupni lestvici zaupanja v znanost se je Slovenija umestila na zadnje mesto v Evropski uniji. Genetske bolezni so bolezni, ki so posledica nekih poškodb v posameznikovi DNA molekuli. To so lahko mutacije, ki so na posameznem genu, recimo kot cistična fibroza, hemofilija, lahko so posledice aneuploidi, lahko so pa to tudi bolezni, ki so posledica poškodb na večjih mestih v DNA, se pravi posledica večjih mutacij. Genska terapija je terapevtska strategija z uporabo genov kot terapevtskih sredstev. Projekt SmartGene.si je sofinanciran strani Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport Republike Slovenije in Evropskega regionalnega sklada v višini 1.998.414 evrov. Več najhuje prizadetih nemških zveznih dežel, vključno z Bavarsko in Saško, se je odločilo odpovedati večje dogodke, kot so božični sejmi, ter necepljene skoraj da izključiti iz javnega življenja. V prestolnici Berlin pa so se kljub slabi epidemiološki situaciji odločili odpreti božični sejem. Ta bo odprt le za cepljene in za prebolevnike. Mnogi božični dogodki so bili v Nemčiji zaradi pandemije COVID-19 tudi letos odpovedani, božični sejem v Berlinu pa je kljub temu ponovno odprl svoja vrata. Zaradi slabe epidemiološke slike bodo obiskovalci pred vhodom predložili dokaz o cepljenju ali prebolevnosti, varnostniki pa bodo hkrati preverjali tudi njihove osebne dokumente. Osebe, ki omenjenih potrdil nimajo ali ne želijo pokazati, ne bodo smele obiskati stojnic s hrano in pijačo, ki so v tem letnem času običajno zelo priljubljene. Cepljena sem. Ljudje, ki niso cepljeni, seveda ne morejo na sejem. To je škoda, toda vesela sem, da se ga jaz lahko udeležim.
Stojnice so odprli tudi v Magdeburgu ter v Hamburgu, v deželi Saški ter na Bavarskem pa so podobne prireditve med tem odpovedali. Nekatere prodajalce se radi omejitev skrbi, da bodo njihovi dohodki tudi letos zelo nizki. Največ izdelkov prodajo prav na stojnicah, mnogi božični sejmi pa so tudi lani ostali zaprti. Upam, da bo situacija tako za mene, kot tudi za ostale prodajalce letos dobra. Upam, da bomo zaslužili nekaj denarja in napolnili blagajne. Ostajam samozavestna. Nekateri Berlinčani, ki so se v ponedeljek odpravili na božični sejem, pa so se udeležili tudi spominske slovesnosti, ki je potekala ob 5. obletnici terorističnega napada. Leta 2016 je voznik tovornjaka na sejmu zapeljal v množico ter pokončal 13 oseb, še 67 obiskovalcev pa je bilo ranjenih. Žrtvam so se tudi letos poklonili s fotografijami, svečami in rožami. Terorizmu nikoli ne bomo dovolili, da zmaga. Moramo ostati previdni. Kljub temu bo za Božič na tem mestu prevladalo veselje. Božični sejem, ki je letos začel obratovati 22. novembra, bo predvidoma odprt do novega leta. Podatki, ki jih je nedavno objavil Inštitut Robert Koch, sicer kažejo, da se je v preteklem tednu z virusom okužilo okoli 349 od vsakih 100 tisoč Berlinčanov. Nad zahodnim sredozemljem se poglablja ciklonsko območje. Na srednjo Evropo pa se krepi območje visokega zračnega tlaka. Z vzhodnikom k nam priteka suh in hladen zrak. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj in dopoldne bo po nižinah megla. Več pa po oglasih. Jutri bo pretežno jasno, po nižinah bo zjutraj in dopoldne megla. Burja na Primorskem bo oslabela. V četrtek bo na Primorskem oblačno, drugod bo sprva še deloma jasno, v notranjosti Slovenije bo po nižinah megla. Čez dan se bo postopno pooblačilo tudi drugod, le na severovzhodu bo še ostalo deloma sončno. Predvsem v zahodnih krajih bo deževalo. V noči na petek se bodo padavine okrepile in prehodno zajele vso državo. V petek bo oblačno z občasnimi padavinami. Pozdravljeni zopet v naši družbi. Muzeji in galerije se ne ukvarjajo le z ohranjanjem slikarskih in kiparskih zbirk. Skozi desetletja se počasi spreminjajo tudi zgradbe in kosi pohištva. V Nacionalnem muzeju v Kataloniji so nedavno zato odprli razstavo, ki je posvečena znamenitemu španskemu arhitektu. Njegova dela so še danes znana po vsem svetu. V Nacionalnem muzeju v Kataloniji si lahko obiskovalci trenutno ogledajo prav posebno zbirko, ki jo sestavljajo predmeti znamenitega Antonija Gaudija. Umetnika kritiki še danes uvrščajo med najpomembnejše arhitekte svojega časa. Med njegove najbolj prepoznavne projekte sodi nedokončana bazilika Svete družine v Barceloni, ki so jo začeli graditi že leta 1882. Gre za obsežno razstavo, meri 2000 kvadratnih metrov. Je zelo kompleksna, obsega 800 do 900 predmetov. Vmes je tudi majhen odlitek prsta Rodena, pa celo 7 metrov visok steber iz bazalta, ki prihaja iz mestnega parka Güell. Gre za različne materiale, pohištvo, arhitekturo, slike, dokumente, knjige, razglednice, posnetke. Skratka, gre za zelo raznolike materiale. To, da smo jih sestavili skupaj na način, ki pripoveduje zgodbo, je bil pravi izziv. Obiskovalci, ki jih zanima arhitektovo pohištvo, se ustavijo predvsem pred obnovljenimi stoli in omarami, ki prihajajo iz znamenite hiše La Pedrera. To so začeli graditi leta 1906. Gradbena dela pa so bila uradno dokončana leta 1912. Omenjeno zgradbo, ki jo je UNESCO uvrstil na seznam svetovne kulturne dediščine, so si mnogi do sedaj ogledali
gledali le od zunaj. Izjemne stvari, med katere sodi tudi ta hodnik, kjer trenutno stojimo, si moramo predstavljati kot celoto. To je hodnik, ki ga obiskovalci tule prečkajo. Toda gre za sprejemnico hiše Mila oziroma hiše La Pedrera, ki se nahaja v Barceloni. Sobo so si razdelili trije lastniki. Prejeli smo 80 ali 90 neoznačenih paketov in potrebovali leto in pol, da smo ponovno sestavili te čudovite kose pohištva. Prav zaradi Gaudija je soba nekaj posebnega. Arhitektovo delo je znano po svoji barvitosti in preudarjeni uporabi kontrastov in svetlobe. V razstavo pa so tokrat vključili tudi predmete iz delavnice, v kateri je Gaudí ustvarjal svoje načrte. Ena od spektakularnih stvari glede Gaudijevega dela je ta, da za ustvarjanje odlitkov uporabi živa telesa. Zato je uporabil delavce v templju, pa tudi odlitke iz narave, med drugim tudi liste in živali. Vodstvo muzeja upa, da bodo umetnika obiskovalcem predstavili v drugi luči in brez klišejev. Razstava bo ostala v Barceloni vse do 6. marca prihodnje leto, predmete pa bodo nato preselili v Pariz. Antoni Gaudí je sicer preminil že leta 1926, ko je bil star 73 let. Med sprehodom po Barceloni ga je namreč povozil tramvaj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za danes iz moje strani. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.